dan tudi danes, obljuba dela dolga, ne? In tako je z nami fitoterapeut, vaš priznani zeliščar, Jože Majes. Dober dan. Dober dan. Včeraj sva imela toliko vprašanj in toliko klicev, da sva kar ne, rekla, da danes nadaljujeva. Tako da znova odpiramo telefonske linije za vaše vprašanja, torej kako si lahko naravno še pomagamo pri kakšnih tegobah, ne? In potem kako si ukrepimo imunski sistem, pa še kakšno bova rekla, ne? Ne zmanjka. Sigurno bova kaj zanimivega povedala danes, ne? Ja, točno. Včeraj, ne, sem potem si prav zapisala točke, kje sva ostala, ne, pa sva, nisva dodelala ta dermatitično kožo, pa imunski sistem, kje začneva? Ja, no, dermatitis je znano, ne, se je že od majhni otroci imajo to hudo obliko. Potem tudi zadnjič je bil pri meni en možakar, stoj čez 90 let, sicer ta hrust, 1,90 m, mi je povedal, da se v vasi še nihče ne upa metati z njim. To se bo 91 let. Jo. Ampak pravi, ne morem spati cele noči, peče me koža, boli me, ne. In sem mu predsvetoval tisto našo, ko bi rekel, preverjeno umivanje z hrastovim lubjem in pa koreniko srčne moči, to se skuha in se potem, ko bi rekel, lahko se vsak dan s tem zgobico umije, ne, ker ti tanini, ki so v teh čveslovine, v teh rastlinah, zakrknejo kožo, to so beljakovine, zakrknejo, rane se zaprejo, bakterije nimajo več se s čim hraniti. In ponovadi ta srbečica in te bolečine izginejo. Ampak, ne, treba biti strajn. Ja, ampak kakšna mamica pa tudi ve povedati, da če je otroku dala hrastovo lubje, da je še dobil bolj rdečo kožo. Zakaj? Praviloma ne. Aha. Ampak tudi, veš kaj, tudi dermatitisi imajo različne obraze. Ne? To se pravi, zelo dobra je tudi recimo tale krema iz rumene lakote. Mene ne poznam. Ja. Ja. To je sploh za kožo, recimo. Potem za ta celulit, ne, ni boljšega, kot je mazilo iz bršljanja. Ne. V Nemčiji pravi, da je eno bogatev, ne, kot takrat, ko še ni bilo silikonskih vložkov, ne, je priporočal damam, da so se mazale povrh s to kremo, ki kožo stisne, zakrči, ne, in je šlo vse skupaj bolj v luft. Ne. No, ampak to je pa potem za vse starostno obdobje. Pa imate eno tržno nišo, ne? Ja, no, vse to je stara zadeva, to se ve, ne. Ja, no, ampak ste pa rekli, da je tudi tukaj, ne, potrebno iti naprej, da se stvari spreminjajo. Da ni nujno, ne, da stare stvari, ki so bile pred 20 leti, še držijo. Ampak, če se pa vračamo zmeraj nazaj. Lej, znanost gre naprej in tukaj treba spremljati zadeve, ne. Sploh s pojavom pirolizidinskih alkaloidov, ki so kumulativnega značaja. Veliko rastlin ne smemo več uporabljati kot recimo lapuh. Ne. Lapuh je bil za suh kašelj, božja mast, so včasih rekli. Ne. Danes ga ne smemo več, ker je bolj rakotvoren kot cigareta. Ja. Pa še so te rastline, recimo te razni rumeni vratiči, konjska griva in tako naprej. Mislim, Jože je vir znanja, ne? Verjamem, da ni nujno, ne, da boste vsi poklicali v oddajo, zato pa si pribeležite njegovo telefonsko številko oziroma od kmetije Plavica, kjer vam lahko svetujejo za različna bolezenska stanja, ki jih imate in ni nujno, da boste povedali javno. In sicer si kar pribeležite ti dve številki, ki ste izpisani na zaslonu, so pripravljeni, ste pripravljeni, ne, na klice. Tako da 040221133 in pa 031-304-970. Številki se boste tako ali tako izpisovali, ves čas oddaje, tako da kar pribeležite, lahko že zdaj pokličete ali pa seveda, ko si boste vzeli čas, lahko pa pokličete tudi v studio in kaj javno vprašate, pa se bomo vsi naučili. No, mi dva sva dermatitis malo obdelala, ne? Ja. Zdaj sva prekla imunski sistem. Ja, to pa bi zdaj. No, to se pravi imunski sistem, to je, da je imunski sistem v dobri kondiciji. Ja. To je najvažnejše v našem življenju. Tudi raka praviloma ne bi smeli dobiti. Zato, ker pač te mutagene celice imunski sistem obrizga s prostimi radikali in ne sme praktično zamuditi dobene celice, ki novo nastane. Če pa je malo slabši, potem pa kaj uide, ne? In se z leti razvije karcinom. No, ampak za imunski sistem, ne, je pa tale pasta. Vaša znana pasta. Ja, znana pasta, božja mast. Jaz nekaj povem, zdaj jo jem že ne šesti dan.
Pa, leta in pol nisem. Ne? In jaz sem vedno v sanjah, sem kamion vozil ali pa avtobus. To je bilo praviloma in na ovinkih so bremze spustile, ne? In vemo, kaj je to. To so te moreče sanje. Ja. No, ampak odkar jem zdaj to pasto, ker jaz jo jem po dve žlici na dan, moram reči, da so se mi te stvari umirile, lepo sanjam. Si že kdaj letela v sanjah, da si roke dala narazen na travniku in poletela. To je nekaj najlepšega. Ja, to so bojda ena izmed najbolj pogostih sanj. Ne, ampak najlepše. Ja. No in potem me na primorka kliče prav, ma Joža, kaj si pa dal to pasto, jaz zdaj spim, se smejim cel dan, ne? Ja. Pravi, več moči imam, bolezen se me ne prijemlje, tako ne, ker veš, kako je zelen nas napada, vse sorte. Ja. No, od virusov, bakterij, zajedavcev in tako naprej, ne. In jaz sem rekel, pa gospa, ma ni čudno, ne, ja. Če pa teran noter, pa črnoplodna taronija, ne, to so najmočnejši antioksidanti, ne. Ja. In moram res reči, ne, potem me sprimo iz Štajerske kliče, spetena gospa, gospe maj to izredno rade, ne. Ja. Prav, pa Joža, jaz vsem sosedam povem, kako je zdaj ta pasta dobra. Ne? No, to kar poveva, ne, da ste v bistvu kar nekaj časa jo delali, dodajali v bistvu sestavine, ki so notri, jih boste povedali, katere so. Lahko jo tudi naročite na številke, ki ste izpisani, torej na zaslonu. Drugače je cena skoraj da 50 evrov, 49,50, zdaj pa je tudi akcijska cena v času oddaje 45 evrov, tako da si jo lahko naročite. Zdaj pa kar poslušajmo, kaj vse je notri. Prvič so notri močni antioksidanti. Ja. To se pravi, če že gledamo sam teran, ne? To kraško vino, ne? O katerem se zelo toliko govori, ne? Ja. Ki ima naš minister, se sam s tem ukvarja, ne z drugim. Ne? Potem je ta črnoplodna taronija, ki ima največ veslovin od vsega, in taninov tudi, ne? Taninov? Ja, taninov, ne, čveslovina ali pa tanini, to je isto, ne. Je, ko bi rekel, najmočnejši naravni antioksidant, kaj pa antioksidanti delajo? Uničujejo proste radikale, to so zelo strupene, nenasičene molekule, ker en atom, to je ponavadi atom kisika ali vodika, ki zgubi en elektron in potem ga lovi in je agresiven in če naleti na DNK, našo dednostno celico, je potem dobimo raka lahko. Ne? Ja. No, potem so noter od brusnic, noter, potem slive, so noter brusnice, brusnice so, ampak to je vse sveže. Ne? Potem je noter, damo olje črne kumine, potem rožni koren, ne, to, ki je tako zdravilno, rožni koren za kri, tudi sicer je antioksidant, tudi. Ne. Ja. Potem je noter, jasno, ingver, kakao in tako naprej, med. Med, ja, aloje vera. Aloja, ja, tudi. In vse te stvari, recimo, izredno vplivajo, neko sinergijsko, se to poveže. Ne. To je kot marmelada, ne samo naj naši gledalci ne mislijo, da je to tisto, ki se na kruh namaže. Ne. Na žličko vzamemo in pojemo. Ja, ampak uživamo tam preventivno po dve čajni žlički. Ne. Ja? Zjutraj eno, zvečer eno. In pa kurativno, recimo, pri boleznih pa tri vzamemo. In vem, da je zelo dobra tudi za prebavo, tako da v bistvu mislim, jaz osebno bi jo priporočila tudi za novo pečene mamice, ki so pravkar rodile in še imajo mogoče probleme s tem za starejše. Vemo, da so dostikrat zaprti v domovi za upokojence, še jim pišejo, kdaj so hodili na stranišče, tako da bi lahko tudi v bistvu njihovi svojci vzeli za starše. Ne, za prebavo je super, ne? Zato, ker so čveslovine noter, to se pravi vlaknine, ne? Ja. In vlaknine pa vemo, da naše čreva kar vriskajo, ko jih dobijo, ne? Recimo, medtem, ko maščobe, ne, predvsem živalskega izvoda, ni treba zdele v teh letih, recimo. Dobro, ti še lahko, ne. Jaz pa malo manj, ne. Sej človek včasih tudi malo narežem, ampak naj to ne bo prepogosto, ne. Ja. In to potem res uredi tudi za, recimo, tanko črevo, če imamo težave, ne. Tudi, ker povzroča, recimo, da tanko črevo izloči več vode, debelo črevo pa ne absorbira vode. In potem je blato glih pravšne,
to se pravi gostota, in ne pride do zapek. Ne, tako da to ima kar, predvsem pa na imunski sistem. Jaz še enkrat pravim, ne, imunski sistem je najvažnejša stvar, predvsem z leti, ko tudi po naravni poti imunski sistem slabi, ne, je vedno dobro, da ga krepimo. Ne. Pa ja, ne samo tako z starostnem obdobju, ki priješ kasneje, še službe so problem, stres kot takšena, ne, in v bistvu je priporočljiv očitno potem za vse. Ja, se stres najbolj uničuje, prizadene imunski sistem, ne, in tudi stres, ne boš verjela, ko ljudje mislijo, da dobijo sladkorno bolezen od tortic, od stresa največkrat. Jaz vidim, ko k meni pride kdo, Jože, daj mi pomagaj, kaj mi svetuješ. Ne? Največkrat pridejo taki obrtniki, veš, ko jih davkarija, fajn šraufa, pa ko mogoče kaj tako malo postran, pa jih dobijo, ne? In so pod stresom vedno, ali pa nekdo, ki čaka, ki se toži s sosedom. Ne? To je najhuj, poglej. In potem ga vsak dan je strah, da mu bo pošta plavo kuverto prinesel. Ne? In te stvari res pomagajo. Ne? Koliko časa ste v bistvu izdelovali pasto, da ste dodajali potem stvari? Poglej, verjetno? Pasto smo pred, ne vem, zdaj, ne, 2-3 leta, ko smo jih črko naredila. Ne? Potem smo pa videla, da recimo, ne boš verjela, kakao. Ja. Kakao je izredno zdravilna zadeva. Ne? Ta pravi dan, kakao. Ta pravi tisti, kakao, in brez sladkorja. Ja. In smo ga potem dodali not. Ne? Medtem, ko recimo olje črne kumine, se to ni naš proizvod slovenski, ne? Ker je pri nas premalo, boš ti črne kumine gojil, ne? Da boš potem tisto seme dobil, pa olje stiskal. To z Egipta pride. Se v Egiptu je zelo popularno, ne? In čeprav ni dobro. Boj, ja, malo tako ureže, ne? Ja. Ampak to se skrije okus, ker je toliko vsega. Ne, to se skrije, ampak tukaj ni dobenih dodanih sladkorjev, ne? Ja. Vse so, ko bi rekel, rastlinskega izvora. To pomeni, da je primerno tudi za diabetike? Tudi diabetike. Tudi, če je med noter, pa... Glej, ta med, kakor ga je, to se razgubi, ne? Ker to je so razmerno, sicer največje let, teranovega evporata, ne, in pa črnoplodna teronija. Druge stvari so malo manj, medtem ko jasno tega olja ne moreš tukaj dodati. Ne. Torej, zdaj ste slišali, zakaj vse je ta Jožefova pasta, v bistvu plod kmetije Plavica, Vesne, vaše hčerke, ne, in pa Jožeta, tako da lahko naročite tudi tekom oddaje 45 evrov, stane na mesto 50, tako če preračunamo, malo manj kot 1 evro na dana, ne, pa 2 žlički pojeste. Ja. Ma kar ljudje kar po 4 naročajo, veš. Ja, še potem včasih za ostale. Pa, kaj bo te dalj za darilo? Ne, to mi pojemo, jaz, mož pa žena, ne, to kar redno jeva. Ja. In je tudi, ne, mi imamo tudi otroško obliko. Ja, brez pač terana. Brez terana, ne, ampak tudi otroci, predvsem kaka mamica pokliče, ne, babica ponavadi, ne. A, babica. Moj vnuk je pa ves bled, pa pride kar naprej z vrtca, pa iz šole, pa kašla, pa kri. Slabokrven. In ja, slabokrven, ne, jasno, anemičen. Ja. No, in potem mi priporočamo to pasto in pravijo, da izredno vpliva na to. Ker recimo moj nuček, zelo bo star 5 let, naš tamal, ne, tu je pravi razbojnik, ne, že pri enem letu smo mu začeli to dozirati in še kar je, kar, ne. Aha, a je morajo potem vmes kaj nehati? V bistvu je, mislim, en mesec preneha ali poglej, kako imate? Tako, ne, jaz nikoli ne priporočam, zdaj se pa kar bašite ljudje z vsem, kar dobite. Pojeste, vidite, se stanje izboljša, pa čez nekaj časa zopet ali preventivno, ne, ali pa čez človeka kaj, ne, recimo te kolitične težave pri debelem črvesju, ne, tudi priporočamo te stvari. Ne. No, tako da ja, pasto lahko naročite v času oddaje, 45 evrov stane, manj kot 1 evro na dan, glede na to, da jo uporabljate malo več kot en mesec, ne? En mesec, ja, odvisno koliko žličk boste imali, tako da naročite, lahko pa pokličete na spodnje dve telefonske številki, na kmetiji Plavica so pripravljeni na vaše klice. Tudi mi v studio, ne, nas lahko pokličete in karkoli poprašate našega gosta. Včeraj smo imeli veliko klicev, ampak včeraj ste omenjali timjanovo tinkturo, a lahko razložite, zakaj jo vse priporočate? Tudi to imate pri vas. Poglej, timjanova tinktura, to se pravi timjan, imamo več vrst timjanov, ne? Najboljši je Timus vulgaris,
Ta vrtni timijan, ta ima največ timolov. In timol, to so eterična olja timijana, so tisti, ki uničujejo patogene bakterije. In ti moraš vedeti, da imamo mi vsako jutro 15.000 vrst bakterij v grlu in v ustni votlini. In jaz prvo, ko se zjutraj zbudim, ko me žena ne žene z postelje, ne, in grem v kopalnico, no, to boš še videla, ko boš ti tvojega nagnala, ko bo z leti, ko, no, in jaz najprej pogrgram samo malo in grgram, splunem ven, kaj ti timoli škodujejo ledvicam, če bi to pil. A je torej to poti, aha, za grgranje je. Ja, to je samo za grgranje, ne. Aha. In to jaz že delam zelo 15 let, vsako jutro. Torej, namesto ustne vodice mogoče tudi. Ja, ustna vodica, dobro, tiste je bolj blago, tole je pa zelo močno, ne. In jaz kar priporočam ljudem, predvsem tisti, ki so občutljivi na respiratorne bolezni, to se pravi na dihala, jim priporočam, da to kar redno delajo. Ampak videla sem na spletni strani, ne, da imate na vaši kmetije Plavica, da imate tudi za angine, to priporočate. Ja, isto za angine. Ja. Ne. In pa za angine sirupe priporočamo, ne. To se pravi, ker angine so razmeroma nevarne zadeve, lahko ima stranske učinke na zaklop, ker pride na srce. Ne. In pač pri nas, ki, hvala Bogu, ne hodimo kaj dosti po lekarnah, ne imamo svojega dosti, vedno pazimo na to. Ne. Je pa res, da so te bakterije včasih oportunistične. Veš, kaj so oportunisti? Ne? Se povohajo z imunskim sistemom, ne? In razmišljam, da bi začel jaz po nekem času zopet grgrat žajbljovo tinkturo. Žajbelj, ne, salvija, se ne smeje piti, ker ima, vemo, betatojon v alkoholu, ne, to je pa strup. Za grgrat je pa dobro, ne. Aha, ampak to je pa zdaj razlika žajbljova tinktura pa žajbelj, ki ga pijemo, mogoče pa prepražimo. Ne, žajbelj, veš, da ga moramo prekuhati 4 minute na mleku ali v vodi, da se tujon malo odstrani. Če ga pa kuhamo žajbelj, tam, da rahlo vre, 10 do 15 minut, je pa neverjetno zdravilo za vneta sečila. To ljudje ne vedo, ne. Čeprav vse veš, kaj so včasih rekli. Kako si pa sploh, je nekdo lahko umrl, če je imel žajbelj v vrtu, ne. Ja, da bi že. Ampak da, znanost, jasno, je odkrila pač ta tujon. Se veš, nek so pili v pravem pelinu, absintium, ne, ga je največ. In ogromno ljudi v 4-5 tisoč nekaj je umrlo zaradi tujona v Sloveniji. Te, ki so ga pili, te zelenga, ne. Ja. Da, kaj pa tisti, ko žajbelj, ne vem, ga daje v pečico zraven krompirja? No, to je pa začimba, ne. To je pa kot začimba, pa ni problema. To je pa začimbica malo, ne. To je druga. No, čisto tako sem vprašala. Ne, okolj tega, okolj začimb, to je čisto svoja veda, ne. Ja. Jaz sem tudi zadnjič v Dalmaciji videl en žajbelj posebej tak, ko je imel krasno diši, mislim, rastlina je bila, zim zelena, ne. Pa tam vprašam, pa kaj to, dober mi ni znal povedati. No, potem je pa le ena mamca povedala, da je to vrsta žajbla, ki se začimbno uporablja kot začimbnica. No, sej, ko ste rekli, da je to svoje, ne, področje, vi si prizadevate narediti univerzo, ne, imate tudi svoje v bistvu izobraževanja. Kdaj? V maju boste imeli, ne? Poglej, v maju se pa ne začne, potem bomo verjetno imeli še kasneje. Botanika predvsem in pa kako se stvari delajo iz zdravilnih rastlin izdelke. No in verjetno bomo tam bolj proti koncu poletja naredili še v hribih. Lani nismo. Ja. Letos pa želimo spet narediti seminar v hribih. Ponavadi gremo, kaj veliko smo imeli na Grohotu, pod Raduho, potem smo imeli na Peci v Koči, imeli smo na Kumu, imeli smo na Sveti Gori Zasavski, mrske smo imeli tje seminar in vedno smo se lepo imeli. Ne? In še veliko naučili, ne, glede na to, da se vedno bolj vračamo k naravi in če boste tudi vi šli v bistvu na kakšno predavanje, izobraževanje na kmetijo Plavica, boste videli, kako se izdeluje tudi Jožefova pasta, ki je v bistvu življenjsko delo kmetije Plavica, Vesna in pa Jožeta, Vesna je seveda hčerka. Super ste predali znanje naprej.
Vesna obvlada vse, je tudi zakladnica znanja. In sin isto, ja. Tudi, ja. Ima pa ajurvedo, ne, tudi v bistvu čez. Tako da ja, lahko pasto naročite v času oddaje za 45 evrov, drugače stane skoraj 50 evrov, manj kot evrov na dan, glede na to, da uporabljate nekaj več, malo več kot en mesec, dve žlici na dan, zjutraj in pa zvečer, je pa kot marmelada in super za odvajanje, če imate probleme. No, ne še povem, ker sem prej pozabil povedati, človeku da moč. Da se veš, recimo, ko prideš v tista leta v kristo, ne, ti že malo zmanjkuje moči. Ne. Pa to še tam mladim zmanjkuje, ne? Pa sto. No, vse poglej, pri nas je narobe, ker govorijo, tretje življenjsko obdobje. Ne. Tega v tujini ni. Zuna je okta obdobje, to se pravi starost, naj bi se začela po 80. letu, ker ima svečo, da kdo čaka. Ne. Ampak to je tisto, ne. Pa nas pa ja, že po 40. meni mislijo, da so v tretjem življenjskem obdobju. Ne. Ja, v bistvu tudi tisti, ki učijo o tem, pravijo, da se začne telo spreminjati po 45. letu in da se že takrat šteje, tako da ja. Ne. To se pogleda. To modrost je treba, zato jaz ljudem vedno govorim, glejte na svet z lepimi očmi in odpravite žlehnobo. Zakaj? Ne? To se pravi, bolj smo žleht, hitreje propadamo. Eni tudi pravijo, jaz imam angla varuha, jaz varujem v angla varuha. No in mi je zadnji čemperiatus Bele krajine rekel, veš, Jože prav, če si dober in če ljudem pomagaš, tudi greš mimo veliko težav. Lahko tudi temu rečemo angel varuh. Ne? In zato jaz vedno rečem, ne, ljudje naj bojo vsako jutro veseli, pa tudi če zunaj dež pada. Sej pa ne gledajo lepota, tako ker jaz zelo gledam pred men, ja. Ne, da jo opazijo veliki, ne opazijo to. Ne. To se pravi, rožico ne pogledaj, kako je lepa. Znate ko so sončni vzhodi lepi. Ne. In tudi na morju, sončni zahod, tukaj naj, nekaj najlepšega. Ne. Zraven je pa dobro se le malo krepiti. Ne. In tale pasta recimo nam kar da tisto energijo, ki bi jo drugače zgubili. Ne. In ne, res je potrebno v bistvu preizkusiti, ampak mislim, da ne vem, v Sloveniji že skoraj, da vsi to poznajo. Še sodelavec, ki ni po moje gledal oddaje, ker je čisto na drugi lokaciji, je rekel, da si je naročil pasto, pa ga vsi pogledamo. A si oddajo gledal? Pa on kaj, poznam. To je, ja, to je, kako bi rekel, naš produkt, najbolj uspešen. Mi jo praktično ne skuhamo dovolj. Ljudje se je vzeli za svoje, jim pomaga. Ne? Pa še nekaj sem jaz dokazal, ne? Pa Vesna. Ne? To se pravi, pa nismo taki teleti v Sloveniji, da bi sam fogla gledali, pa ne vem kaj, ne? Ja. Pa justa, pa tako naprej. Tudi mi znamo nekaj narediti. Ne? Pa, a znamo ceniti? Še ali vedno ne znamo dovolj ceniti naše slovensko znanje. Ker poglej še največji ljudi, ki trgovcev, ne? Ki zunaj kupijo, vidijo, grejo na sejem, vidijo, kupijo in tukaj prodajo. Ne? Ja. To je pa naš proizvod, mi smo ga naredili. Plot naše pameti. Ja, ker mislimo, kaj je pa stojine, da je pa verjetno kaj dodano, kar je bolj zdravo. Ja, ne? Tukaj not ni nič dodanega, nič, dobenih sladil, dobenih, ko bi rekel, barvil, nič. To je čisto naše znanje. In tisti, ki bodo v bistvu prišli tudi na vašo kmetijo, lahko vidijo, kako se vse to izdeluje. Tako. Ja, velika je. In v bistvu za ta denar, glede na to, da sem rekla, da je manj kot en evro na dan se dobi veliko, ne, več kot en mesec se uporablja, 45 evrov ostane v času oddaje, tako da izkoristite ta popust in pokličite. Imate pa tudi dve telefonski številki izpisani, to sta prav od kmetije Plavica, kjer v bistvu so pripravljeni na več klicev. Po oddajah imate zmeraj kakšna vprašanja, tegobe, ne, in tako si lahko tudi pomagate z svetovanjem. Torej nič 31 304 970 in pa nič 40221 133. Če sem morda prehitro povedala številko, imate tako ali tako izpisano na zaslonu in si jo pribeležite, poprašate, lahko pa naročite torej tudi Jožefovo pasto. Ja, lej, še nekaj, ne, pri hudih boleznih, ko se telo najbolj uspešno krepi, mislim, bori z njimi, je dobro to uživati, zato da je telo močnejše. In jaz nikoli ne rečem, to pa zdravi raka, hvala Bogu, ker ni. Ne? Ampak telo pa ukrepi, da se bolj bori s to boleznjo. Ja, sej, v bistvu, če zbolimo, tako ali tako moramo vzeti potem zdravila za krepitev imunskega sistema. Tako, ne? Ja.
Ampak ali potem lahko opustimo, ker navadno, ne, če smo bolani, ker mar se kdo ne upa, ne, mimo zdravil, ki mu jih nekdo predpiše. Je to potem zazraven ali lahko kar nadomesti? Poglej, jaz ljudem vedno rečem, koristite šolsko medicino. Imajo odlične diagnostične aparature vse. Vete k zdravniku. In ko imate enkrat diagnozo, kaj je, lahko se zdravite sintezo, ki vam jo da zdravnik, ali pa tudi posežete po domačih pripravkih, ki vam pomagajo, to se pravi do zdravja. Ne? No, danes vas sem omenila timjanovo tinkturo, ki jo izredno priporočate, Jožefovo pasto, imate pa še tinkturo za krepitev srca, kaj pa je to? Ja, to je glog srčnica melisa, mešanica, to je 40% gloga, 40 melise, 40 srčnice, deljeno liste srčnice in pa potem še 20% melisa odlično vpliva na, kako bi rekel, na srce, ki ne deluje pravilno. Ne? In so pri anginah, ki ste prej omenili, da vpliva na srce, ne? Ja, vse. Pa te sirupe delamo, se vidiš, ne? Čakajte, to imate pa zdaj tudi neko tinkturo, ki je v razpršilu. Zakaj pa je to? Šentjanževo olje, arnika, kaj imate to? To je arnika, ki predvsem, recimo jaz prisegam, da se išjas tudi da pozdraviti, ampak tako, da pač najprej daš arniko, nabrizgaš tinkturo, ki odpre kožo, da gre potem hipericin, ki je v olju šentjanževke, lažje v notranjost. Ne. Aha. Tudi zadnjič mi je en možak rekel, prav, veš, mislim, da je bil neš poštar. Pravi, hčerka pravi, študira kemijo pravi in magnezij, ki ga tako priporočajo, da ga moraš uživati. Ne? Ja. Se veš. No, pravi, da če ti magnezij uživaš, da ga telo sprejme samo 30%. Če pa ti se z magnezijem, da ga vtiraš v kožo, prav ga pa sprejme pa 70%. Ne? Zanimivo, ne? Ja. Ker koža, jaz sem vse, ker ga v kožo gre tudi vseka v kri. Ne? Uh-huh. Na, in je dejansko se bolj z magnezijevo raztopino vtirati jo v kožo, kot pa magnezij pitne. Aha, kaj pa kalci? Kako ga v bistvu lahko še dobimo? Kalci jasno mora priditi v fermentirani obliki, to se pravi, ali so te namoki jajčnih lupin, ali celih jajc, pa ne vem, kaj še vse damo, ne. Ja. Medtem, ko če ti kalci, da boš ti, ne vem, kalcit pojedla, da ga ne bo telo Zato vprašam, ker marsikdo, sploh pa starejši, ne, morajo vzeti kalci. Kako, kaj svetujete? Ja, lej, svetujem tako, da celo jajce ne damo v kozarec za vino, belo vino. Ja. Potem stisnemo limonov sok ja. In čez kake 8 ur otočimo tisto, precedimo, zmešamo z vodo in popijemo. Ne? To je fermentiran kalci. Ne? In potem zopet limono, to se prav stiskamo, tuk časa, da ostane od jajca samo opna. Tisto notranjost. To potem ali v kuhi porabimo ali pa vržemo čez okno, ne? Ker bi še najbolj zdravo. Ali pa je tist preverjen recept. Ne? Vzamemo kozarec od kislih kumaric, to je 2,5 litra. Damo not 10 jajc, pokrijemo sokom, vse skup damo za 10 dni v hladilnik, potem s paličnim mešalnikom vse skupaj zmešamo, damo 20 dek rjavega sladkorja in pa kak liter viskija. Ne? In to potem vse skupaj precedimo, kajti not v tek jajcu je mrsikaj lahko, ne? Recimo, da je salmonela, ne? Najhuj. No, in potem vsako jutro popijemo jušno žlico tega pripravka. Ne, pravi, ne bojte se holesterola, ne od jajc, ne, ampak izredno, to se pravi, izboljšuje naše kostine. To, kar ste zdaj povedali, je potrebno še enkrat pogledati oddajo na YouTube-u je in si potem zapišete, ne? Ali pa seveda si pribeležite telefonske številke, ki ste bili ves čas izpisani, torej 031-304-970 in pa 040-221-133 in takole pokličete na kmetijo Plavica, kjer so v bistvu pripravljeni na vaše klice, če vas karkoli zanimajo.
zanima, so zakladnica znanj. Gospod Jože, najlepša hvala, v bistvu, da ste prišli in z nami tudi delili vso to znanje. Podrobneje smo spoznali tudi Jožefovo pasto, ki jo lahko še tekom druge dele oddaje naročite. 45 evrov stane znižana cena, imate jo za več kot en mesec, manj kot evro na dan. Zelo dobro pa deluje tudi na prebavo, tako da, če imate probleme, vam Jože zelo priporoča to pasto, kot tudi za krepitev imunskega sistema. Mi pa se za danes od vas takole poslavljamo, seveda vas predajamo Špeli, ki vam lahko tudi pomaga, kar se tiče vaše energije, glede na to, da je pranoterapevtka. Spoznali smo jo nedolgo nazaj v naši oddaji. Jutri pa bomo spoznali energijsko medicino. Marsikdo ne spremlja naših oddaj redno, zato je prav, da v bistvu tudi tistim, ki ste se nam pridružili pred kratkim, da jo spoznate, približujejo se popolnoma brezplačna predavanja po Sloveniji. Zagrebčanka, doktorica uradne medicine, pride, spoznala je kaj več kot nekaj, kot seveda medicino, tako da vam bo predstavila jutri. Vabljeni v našo družbo, pa lepo zdrav.